Če vsaj za en dan govoril bi resnico, če vsaj za en dan bi svet pošten postal, če vsaj za en dan popravil bi krivico, če vsaj za en dan bi pohlepnih srd obstal. Če vsaj za en dan bi za vse bilo zdravilo, če vsaj za en dan bi bolečina izginila, če vsaj za en dan bi se lačne nahranilo, če vsaj za en dan bi brezdomec bil doma. Pomagam 5, pomagam 10, na 1-9, 1-9. Da dan ne bo za manj. Tjaša in Uroš sta bila tole, najlepša hvala.